Ana Marija, lepo pozdravljeni. V veliko veselje mi je poklepetati z vami. Ste namreč večna optimistka, polna energije, karizme. Zdi se, da ste vidno na pravi poti. Čemu sledite v življenju? Že kar nekaj časa nazaj mi je prišel v bistvu še v osnovni šoli, ko sem nadebudno se udeleževala tudi dodatnih ur latinščine, ker se mi je zdel en tak predjezik, tak vreden spoznavanja in ker sem bila že od nekdaj bolj študiozna in tam je v bistvu čez moje zavedanje prišel en stavek omnia mea mecum porto in to pomeni vse svoje nosim seboj. Nosi pa sabo eno tako močno sporočilo in to je v bistvu ena taka lahkotnost bivanja v dejstvu, da ti nihče ne more ničesar vzeti. Lahko te kdo poskuša poškodovati, lahko te kdo želi slabo, lahko ti hiša zgori, vse imetje odide, ampak še vedno vse, kar imaš, nosiš s sabo in to, kar si ti, je največje bogatstvo. In to zavedanje se mi zdi, da me v življenje peljali z enim takim neustrašnim optimizmom, ki se me drži še danes. Je pa res, in to je vredno priznati in povedati, da je, kot se menjajo letni časi, tudi pri vsakem človeku menjava in razpoloženj in življenjskih okoliščin in zdaj način, kako se boriš s tem. Mislim, da je lažje s humorjem. Ne pomeni pa to, da ga premoram čisto vedno. Ja. Pa je to tista začimba, s katero ohranjate nasmeh na obrazu? Ja, to pa zagotovo. Se mi zdi, da je vse lažje, če lahko pogledaš čez prizmo optimizma. Lahko si naredimo v enem trenutku v bistvu neko tako spiralo v umu, kako je vse težko in koliko je veliko problemov, pa ne rečem, da zdaj moramo kar nekaj na fejk razmišljati samo v rožicah, a niso lepe, pa metati stvari in probleme čez ramo, ampak se z njimi soočati pogumno in neustrašno, ker pogum ni odsotnost strahu, ampak je delovanje kljub strahu, da gremo sam čez. In to pa imam, ker mislim, da je sreča na strani pogumnih. Pa se malo potopiva vaš vsak dan. Kakšen je vaš urnik? Kakšni so vaši dnevi? Zadnja 4 leta, če ne še malo več, jih narekuje seveda Levček, moj ljubi sinko, zlati sinko ljubega Majka, ki zgodaj vstaja. To že od nekdaj meni je sicer to všeč, ker sem jutranji človek, še bolj všeč pa bi mi bilo, če bi on vstal malo kasneje, da imam jaz malo več časa za svoje jutranje rutine. Pa vendar, stvar je samo v prilagodljivosti in tega nas otroci mislim, da vsak dan znova učijo. Potrpežljivosti, prilagodljivosti in inventivnosti, torej da na nek kreativen način iščeš rešitve, kako bi pa zdaj to skupaj speljali. Vloga materinstva vam je pisana na kožo. Se zdi, da je vaš navdih, vaš smisel. Kje pa najdete tisti košček časa za vse vaše talente, za vašo vsestransko nadarjenost? Talenti so hkrati izjemen dar in darilo in hkrati tudi prekletstvo, sploh če jih je več. Zato, ker če imaš samo enega, veš, da je to tvoje glavno področje delovanja in deluješ na njemu. Če jih je pa več, je pa težko se zdaj do polnosti potopiti čisto vsakega, sploh, ker je vedno prioriteta moj lev. Torej, otrok bo vedno prva, sploh zdaj, dokaj še majhen. Jaz sem si želela biti mama in sem zelo rada mama in nikoli nisem tajila, da to ni tudi zelo naporna služba in izčrpljujoča, ampak je pa trenutno res njegov ritem tisti glavni, ki mu jaz samo sledim. Mislim, da kariera, kljub temu, da jo ljubim in da je to en zelo, zelo lep življenjski slog, ni toliko pomembna, kot je pomembno zdaj to, kar lahko otroku dam in kar seveda lahko tudi on da meni in to neko sozvočje in sobivanje, ki je neke vrste naložba za njegovo življenje naprej. In vsaka kariera naj bo še tako sladka in buhteča in vabljiva, mislim, da lahko počaka. Poleg mame ste igralka, komedijantka, pianistka, žirantka, ne vem, lahko bi še naštevala, v kateri vlogi v teh se počutite najbolj domače? Zagotovo v vlogi voditeljice. Ker to je en trenutek, ko seveda moraš biti tisti, ki zna šel biznis, ki se zna postaviti na kamere ali pa na oder, ki zna nastopiti in zmore to narediti, kot da je slišano vse, ampak hkrati ne jemljem tega egocentrično, kot poglejte me, kako sem lepa, fina, krasna, slavna, zabavna, ampak v bistvu svoje talente ali pa sposobnost komuniciranja, bolje rečeno, izkoristim za to, da zažari tisti drugi, tisti gost. In zato sem tako vesela, da sem se pogumno odločila speljati projekt Mama Marija, oziroma da ga še delam, ta portal, kljub temu, da je zelo naporno, zna biti in veliko energije terja, je to točno ta koncept. Jaz sem voditeljica, povezovalka, misli, niti tega, kar nam lahko gost da. On pa je glavna zvezda, ona je ta osredje pogovora in s tem lahko vsi profitiramo in prosperiramo. Iz tega je začutiti, da je moč beseda pri vas zelo pomembna.
pomembna, pa naj bo to skozi prizmo humorja ali pa kot nek nasvet, sporočilo mamam to. A vam kdaj zmanjka besed? Mislim, da me do brezbesedja lahko pripravi edin ta moj nadebudni 3,5-letni lev. Ker včasih kakšno tako probije, tako odraslo, tako polno zavedanje in razumevanja sveta, da sam rečeš, wow, ti otroci so pa res iz neke Mavrice prišli zato, da nam zaljšajo, lepšajo svet. Res. Pa še smisel za humor ima, kar je pa sploh da best. Pa se dotakneva še malo vaše preobrazbe. Ja. Fizična je več kot očitna, v njej ste že velikokrat govorili. Kaj pa duhovna, psihološka, tista v čem skrita? Ja, tako je. Se mi zdi, da je, sicer vsak zase ve in vsak je individuum in vsak ima svojo zgodbo, ampak je en pojav pri kopičenju kilogramov okrog sebe tudi v neke vrste barieri. Je pa res, da to ne moreš tako enoznačno oziroma racionalno reči. Aha, jaz pa tle nečesa se hočem obvarovati, ali pa ljudje so hudobni do meni, pa jaz to tako rešujem, da si naredim nek ščit, ne? Čeprav telesni pa izmaščajo. Ampak, ko je bil res moj porodniški prioriteta in dopustim samo to, sem imela in čas za razmislek in seveda dovolj rekreacije omogočene, zato je poskrbel moj ljubi mini osebni trenerček, ki pač ni toliko spal in to je to. 10,000 korakov na dan vsak dan. To je ta rutina. Sama, če bi se odločila, je verjetno ne bi speljala, tako pa, ker sem imela poriv, otrokova dobrobit, pa to, da bo res spal, pa ni bilo težko v nobenem vremenu, ob nobeni uri. In ta nek bolj športni ritem pa kontinuiran, se pravi vsak dan, ta rutina, ta navada v bistvu, mislim, da je botrovala tej spremembi. Sem pa imela tudi srečo, ne, to vsakemu povem, pa prosim, ne kupovati tablet, to je prevara in tega se ne poslužujemo, ne obstaja tableta za hujšanje. In jaz nisem ničesar jemala, samo zdrav življenjski slog, več športa, absolutno pa tudi, kar se prehrane tiče, zaradi tega, ker dojenčki imajo radi krče, če mi jemo razne živila, ki niso lih najbolj naravna, no, tudi temu sem se z veseljem odrekla, samo zato, da bi bil malček v redu. In mislim, da je vse skupaj botrovalo v tem. Tudi na duhovni nivo, absolutno. Absolutno, na duhovni nivo pa zelo, zato ker je to pomembno, ne? Zdrav duh v zdravem telesu, to gre v sozvočje. In če si ti v redu, če uspeš prepoznati, kaj je tisto, kar ti kvari, kakšne misli so tiste, ki mi mogoče ne služijo najbolj, pa jih pogumno dam stran, ali pa se vsaj potrudim, saj to je, da se trudimo vsak dan, mislim, da to pol rezultira, ne? Da je pa končni izplen pa res v eni taki spremembi. Je to tudi razlog, da ste se odločili za druženja, več za življenje? Nam zaupate kaj več o temu? Ja, druženja več za življenje so v bistvu zorela že kar nekaj časa, zdaj pa sem se odločila, da je pravi moment. Jesen je moja najljubši letni čas in se mi zdi, da ponuja hkrati energijo toplega poletja, veselja, navdušenja nad življenjem in lahkotnosti, hkrati pa eno to patino, izgorevanja, ki je tako zelo napladno zadnje čase, pa tega, kako narava še preden se res poslovi, pa gre v spanje, nam da največ, kar zmore, najlepše barve, najboljše plodove. In da bi lahko tudi mi čim bolj plodovito živeli svoje življenje, sem se odločila na srečanja, enotedenska, sreda, seveda, ko bom povabila tudi goste, ki so strokovnjaki vsak za svoje področje, da nam mogoče malo razbistrijo razmišljanje in s tem olajšajo življenje, da bo bolj lahkotno in še bolj uspešno. Z veseljem bomo del te preobrazbe tudi mi. Veseli me, da ste to energijo usmerjali v delo na sebi in na drugih, tako da jaz vam želim, da ohranite to energijo naprej in gre s tem veseljem naprej v nove projekte. Hvala lepa in enako. Jaz res srčno vsakemu želim, da pride do svojih najvišjih potencialov in da srečno gazi čez življenje, zaradi tega, ker je res lepo. Tako. Ana Marija, hvala. Hvala vam.